Hej, kako ste? Mir, ljubezen, zdravje. Jaz upam, da ste v redu in da ste fajn, ne? In tako, kot vedno rečem, to je že naš logo, verbalni logo. Če niste v redu in če niste fajn, se je treba brcniti v naše ritke, da bomo fajn, ker ni zunanjega rešitelja. Edini rešitelj sebe smo samo mi in jaz to vsakič znova, vsak dan na svoji koži spoznavam. Sej jaz bi šla tudi najraje v cepetavčka, v tistega otroka, ne, ki hoče neki, pa se to me prime za prvih 5 minut, če me kaj prizadene, ne. Sem pa ali pa hiter k sebi pridem, ne. In v bistvu, dajmo narediti en vdih in en izdih. Podemo še enega do vzihar. In zdaj, v bistvu, kadar ste anksiozni ali pa kadar ste v stresu, napeti, živčni, da vam srce nabija, da ste v bistvu, da se vam roke tresejo, da ste v neki situaciji, ki je recimo za vas v tistem trenutku za nas, dajmo reči za nas, zakaj bi nas delila, za nas v tistem trenutku težka, ne, meni ful pomaga v bistvu dva vdiha za povrstjo, pa potem en dolg izdiha, ne, takole recimo. Ne. Mene to ful umiri, ne? Ali pa 4, 7, 8, ne? 4 vdih, 7 zadržiš, pa izdih na 8. Pa naredite trikrat to, pa boste recimo ful umirjeni, ne? Kjerkoli zdaj ste, jaz upam, da se vam sonček vsaj malo nasmiha skozi oblake. Včeraj smo imeli en lep dan, danes je spet čuden, dolgo se nismo slišali, že ene par dni. In danes bi se lotila ful pomembne teme, zaradi tega, ker v bistvu, da malo moškim približam žensko naravo, žensko energijo, kako ženske čutimo in kaj se v nas zgodi, ne? Ko recimo na moški nekaj reče, pa potem tega ne naredi. Pa se mi že vmes pripravimo, da to tako bo. To je lahko, to so lahko kakršnikoli stvari. Recimo, da reče, draga, pojdi ti danes, ne vem, zdaj karikiramo, ne, v savno, pa bom jaz šel otroke iskat na tečaj, pa jih bom pripeljal domov in recimo, da on tega ne naredi, ne. Ali pa da zamudi, ali pa da zabluzi, ali pa druge stvari, ne. Da se zmenite, da greste na en kratek izletek, ki gre on, ne vem, biznis do, ne vem, Verone, ali pa dobro, dajmo bližje do Trsta, ne, in potem vam reče, hitro se zrihti, a ne, takrat grem in potem on napačno pove, ker se ne zna izražati, kam gre, mislim, kdaj gre, in reče eno uro kasneje, kakor gre, ne. To dostikrat delamo, ob 11 moram iti, ne, a v resnici mislimo, ob 11 moram biti tam, ne. In seveda ženska prebere, ob 11 moram iti. Za žensko je to tisto, ki pač sprejema sporočilo je, torej ob 11 štartava, ne. In če recimo se take stvari dogajajo, ampak to je samo primer, ali pa recimo, ej, bom jaz to uredil, ne, prvič to še lahko zamahne ženska z roko, ali pa recimo, je moški nekaj reče, ženska pričakuje, da bo moški za tem stal, recimo, to bom uredil, a ne. In potem on ne uredi nekega odnosa z nekom, ki maltretira, ali pa recimo z bivšimi, ne, z nekdanjimi partnerkami, s katerimi ima otroke, recimo, lahko tudi to, ali pa ženska, ne? Ampak zdaj govorimo o moškem, ne? Kaj se v ženski zgodi? Zakaj zdaj govorimo o moškem in to ne velja v obe smeri? Zaradi tega, ker je moški tisti, ki vodi odnos. Ženska mu pokaže smer, moški ga pa vodi. Ženska ga usmerja, zato ker smo ženska energija, je v vse smeri, ne? Mi intuitivno vemo, kako in kaj, in če moški zna poslušati, bo slišal žensko. Seveda bo njeno mnenje v skladu naredil svojo resnico in potem bo naredil načrt. On je tisti, ki reče, lej, tako pa tako, in ženska reče, recimo, da se ona tudi strinja in se zmete, in ona reče, okej. In ženska takrat reče, vse pa ne, to se vse dogaja na nezavedni ravni, a ne. Ženska se mu prepusti, a ne. Ko ženska reče moškemu, okej, velja. Ali za bled, ali za to, da gre pa otroke on, da jaz lahko grem v savno se sprostiti, karikiram ali pa na Šmarno goro, vse ni pomemben. Ali pa recimo, če ne zna moški, če moški reče svoji ženski, lej, postavil bom meje, ne rabiš skrbeti, jaz bom to uredil in on tega ne uredi, ne? Ko moški reče, lej, to mi jaz zrihtu, ne, se ženske avtomatsko prepustimo. Če prvič ne zrihta, rečemo v redu, ok, zgodil se je, zamahnemo z roko zavestne ženske, ne bomo norele. Nas bo zmotil,
Ampak ker smo toliko naredile na sebi, ker smo pokrpale rane iz otroštva, ne bomo norele zaradi tega, ker razumemo, da včasih moškemu ne uspe. Če se bo pa to zgodilo že drugič in recimo bolj kam bo pomembna zadeva ali pa recimo sila pomembni zadevi že prvič tega ne bomo tolerirale, če je malo manj pomembna stvar, ne bomo enkrat drugič lahko zamahnile za roko, odvisno za koliko pomembne reči gre in koliko nas je on že angažiral z neko svojo obljubo, da bo nekaj naredil. A ne. Recimo, če se jaz že zrihtam, da grem z njim v Verono ali pa v Trst, ne, bom taka, JPG, brate, ne. Jaz sem tle prilagodila cel svoj dan tep, ne, valjda ženska, ki da neki nase in že prvič ne bo, ampak smo sposobne zamahniti z roko, pa rečemo, redo je, dragi, naslednjič bo pri svoji komunikaciji bolj specifičen, bolj natančen, ker jaz sem ti zaupala, jaz sem se veselila, ko mi sem čakala, da te vidim in potem ni bilo znanega iz leta nič, a ne. Znamo mu to povedati po unih 10 minutah, ko smo razočarane pa žalostne, mu potem kasneje znamo to povedati in pričakujemo, normalno je, zdi se nam prav jasno je, da pričakuješ, veste, zakaj so pričakovanja dobra, ne? Zaradi tega, ker v bistvu ne moreš ti reči, da ne pričakuješ, ne? Ker potem nič ne bi laufal, ne? Vi tudi pričakujete, da se šola začne v ponedeljek, torek, sredo, ne? A veste, kaj eno ljudje pravijo, ne smeš imeti pričakovanj. Ja, potem bi se šola kar zaprla, vas ne bi nič obvestila, pa bi vam rekel ravnatelja, kaj pa imate pričakovanja za šolo? Pa se je vendarle, bote vudu šmudu na vrhovnih unih ljubezenskih flovih, ne, visoka, lažna, duhovnost, pozitivizem, ne, vse šolo lahko zapremo, recimo, ne, ali pa služba, pa se danes ne bomo odprli pisara, ne, kaj pa pričakujete? A veste, ne, pričakovanja so del našega življenja. Ko se mi dva nekaj dogovoriva, oba dva pričakujeva, da bo to izpeljano, ne, ker če ne, džabe nama, zakaj bi se dogovarjala, ne, a ne, ko mava težavo, a ne, in greva v bolečino, da težavo rešva, oba dva pričakujeva, da bo težavo rešla, ne. Zato mi ne s tistimi forami, ne, ker so mi res, ajme meni, ubi Bože, kje smo to najdel, nečesar neč pričakuj in v življenju in srečen boš. Ja, ne boš srečen, ne. Če jaz pa ti delava na tem, da v bistvu res v eno težavo oba dva pričakujeva boljši rezultat, ne, če delava na tem. Ja, ne bova vendarle delala na tem na težavi, pa bo rekla, ne, se če bo isto, bo čisto okej. Okay. Ne. Nekaj je tista lažna duhovnost, duhovnost, ki dela ful škode, nek lažni pozitivizem, ki nima veze z realnim stanjem, z človeškimi odnosi na tej zemlji, a ne? In enostavno je ful škodljivo, kakor so škodljivi romantični ideali. A ne? Ok, če gremo, če grem nazaj, bolj ko je zadeva pomembna, a ne? Težje bo ženska zamahala z roko, a ne? In a veste, pri nam je to tako, ne, ka moški reče, zrihtu bom, kašni procesi se pa zdaj v ženski dogajajo, ka moški reče, zrihtu bom, a ne? Se ženska sprosti, a ne? On ji reče, zrihtu bom, seveda mu ona verjame, se ga ljubi, se zaupa van, se verjame v njegovo moškost, v njegov steber in ona se mu že malo prepusti, ne? Se mu prepusti. In ko on tega ne zrihta, ona avtomatsko, ne, eni moški mislijo, da ženske kaznujemo moške, ne. Nekatere ženske sploh ne razumejo teh procesov v sebi, ki jih jaz zdaj opisujem. Spet druge ženske niso pogledale v svoje rane in reagirajo drugače. A ne? Ampak ženska, zavestna ženska, ki že dela na sebi, dokončno vseh ran ne bomo nikoli spucali, a ne? Zaradi tega, ker z novimi odnosi odkrivamo stare neke rane, ki še prej niso zatrepetale, pa z drugačno kombinacijo energije z ljudmi pač odkrivamo, da to pa to je še zaporihtati. Tisti, ki boste hoteli vedeti, boste točno razumeli, o čem govorim, drugim pa sploh ne bom razlagala, ker je škoda časa. A ne? Pa ne zato, ker bi mi bili nekaj posebenega, ne, ampak ker je res, lejte, že 9. minuta je. Ne? In želim imeti video krajša. Ne? Torej, v ženski se zgodi tak proces. Moški reče, zrihtu bom to. Ženska se mu odpre. Reče, vse, to je vse nezavedno. Jaz govorim o nezavednem. Wow, ne? Wow, prepusti se, ne? Lahko grem, lahko mu zaupam, lahko se sprostim. Ženstvenost je v sproščenosti, v prepuščenosti, da se lahko ženska ob svojem moškem sprosti. To je del ženstvenosti, ker če ženska ni sproščena, je zategnjena, je toga, je hladna, je vsak dan grša, zagrenjena in moški to čuti. Moški si želi ob sebi imeti žensko, ki žari, ki cveti, ki je mehka, ki je sproščena. A ne, to je ideja ženske, ženstvenosti. A ne? In v bistvu, če moški tega ne izpolni, kar reče, bo ženska šla malo skupi, prvič, ne,
Zdaj, odvisno od pomembnosti, če je visoka pomembnost, ne bo šla, ne bo tega na hitro shendlala, bojo stvari težje. Lahko prvič zamahne z roko, drugič pri srednji pomembnosti, nizki pomembnosti stvari zamahne z roko, tretjič pa ne bo več. Ampak v tem procesu vam moški, vam garantiram, kaj se zgodi žensko, ma Madonna, da je že povej Damjana, ne. Zgodi se to, da se ona mal zapre in gre spet na distanco. In je spet bolj takole, ne, torej, ne, avtomatično s tem grem v moško energijo, ker ženstvenost je samo tole. Sem sproščena zraven tebe, ker ti jih ful zaupam. Sem. In potem začnem delovati svojo ženstvenosti, podpiram svojega moškega, občudujem ga, zaupam vanga. In pustim se mu voditi. Pustim se, da on vodi naj odnos, ker mu jaz zaupam. Sproščena sem. In moški to čudi, da ima za sabo sproščeno žensko in on se še bolj trdno postavi v svoj moški steber in še bolj z veseljem planira, dela cilje, določa, organizira, še bolj gre v moško energijo, ker je ženska v ženski energiji in moškemu je to všečane. Zdaj govorim za moške in ženske, kjer so moški, kjer je njihova primarna energija bolj moška, pri ženskah pa je ženska energija bolj ženska. Imamo tudi neutralne ljudi, a ne? Neutralne moške in ženske, ali pa recimo ženske, ki so bolj v moški energiji in moške, ki so bolj v ženski energiji. Tukaj pa ne bo tega, te privlačnosti. Zdaj govorim za tiste, kako naj bi bilo, ne? Ampak takih je itak večina. Ok? Po vseh raziskavah sodeč. No in kaj se v nas zgodi? Odmaknemo se. Takoj vidimo, ne? Ker tole, tale ježek noter se zapre, ne? Stisnemo se, takole ratamo. Tole pa ni varno, ne. Naredila sem napako, ko sem se sprostila, pa sem mu zaupala, verjela. Takoj se v nas to naredi, ne. Takoj gremo na distanco, a ne. Ok, polka to premlevamo, pač, ko same pri sebi porihtamo, ok, se ni tako hudo, če pa je hudo, pa ne bo šlo skos, a ne. To je recimo, če moški ne zna postavljati meja zunanjemu svetu in ta zunanji svet z njegove strani, prijatelji, bivše partnere, s katerimi ima otroke, pač mame, očetje, brati, sestre, sodelavci, a ne, da moški pusti in ne zna postavljati meja in udira v njegov svet, posledično tudi v njun svet, torej v njun svet, ki ga spletata v tem odnosu in to tudi pomeni nevarnost za žensko. Ne. Ženska vidi, da moški tukaj ni varen, da on ma je njun svet zaradi tega, ker napram drugim ne zna postaviti meja. Recimo, zelo hudo je, če je v bistvu se bivša partnerka, s katero ima moški otroka, blazno meša v ta nov odnos, to pa se meša, če on ne zna z njo določiti meja, odnosov z otrokom, kdaj je otrok, kako je otrok, če se ne zna ta jasno, lucidno in z izraženjem stališč zmend. Če je vse nekaj v zraku, cuzi, muzi, popek, špric, kar nekaj gor, dol, valjda, da to vpliva na ta svet, ki ga imata ona dva. In ta ženska, dragi moški, če vi tega ne znate zrihtati, vseh teh meja napram drugim, seveda boste imeli slab odnos svojo žensko. Kaj pa vi pričakujete? Kaj se bo zgodilo z vas v žensko? Govorimo o zavestni ženski. Distancirala se bo. In vi, moški, boste nesrečni, ker nočete imeti nove ženske, nočete imeti ženske, s katero gradite, nočete, da je ona distancirana. Ker distancirana ženska pomeni zagrenjena ženska, ženska, ki vam ne zaupa in vi to čute in ste posledično vi, moški, bolj, vi ste jezni pol na njo. In ker tega ne razumete procesa, ki vam ga zdaj opisujem, ste vedno bolj jezni in v bistvu ne veste, kaj naredite, ne. Ženska je vedno bolj na svoji strani, vi ste vedno bolj na svoji strani, na konc ratata takole in se začneta toč zegi. Samo zaradi tega, ker moški ne zna voditi odnosa. Samo zato. Moški vodi odnos in ne gre, kaj ni govorite, ja in v obratno smer ni res. V obratno smer ne more iti tako, ker moški pa ženske nismo enaki. Če bi bilo to res, bi narava naredila en spol. Se imate oboje spolnike in bi bil en spol oboje spolnika in bi sami sebe vprašvali. Ne, brable, ne, sami sebe bi vprašili in bi kar bili, ne. Tako da ni res, da gre enako v drugo smer, ker v drugo smer pri ženskah, ne, če je drugače. Moški od žensko, da se moški počuti varenega, potrebuje druge stvari. Ne, da ona vodi odnos. Ne potrebuje tega moški. Moški, pravi moški, tega ne želi, da ženska vodi odnos. On ga želi voditi in želi njeno podporo in njeno zaupanje, da je on sposoben voditi odnos. Da pa mi moškemu zaupamo, to pa zdaj govorim, da on je sposoben voditi odnos in da se mu mi prepustimo.
da smo ženstvene, nežno ob njem, je pa to, da nam on more dokazati, da je sposoben voditi odnosa. Ne? To pa hitro naredi. Vse ni to taka kunšt. A ne? In v bistvu, evo, potem ženska se distancira, gre vase, se zapre, ni več sproščena, moški je takoj jezen, nesrečen, ne ve, kaj bi naredil. Ne? Ženska se mu je spet izmaknila. Dragi moški, zaradi tega verjetno, če imate zavestno žensko, to je samo v primeru, govorim, zavestnih žensk, sploh ne mislim na hudo ranjene ženske, ki še nikoli niso pogledale v svoje rane, ki sploh niso šle obdelovati svojih stvari, kaj imajo za zrihtati, tam je to vse drugače. Una se namrdne za vsako stvar, če vi pogledate v desno, pa ji ni prav, ker hoče, da gledate naravnost. O tem ne govorim. Tukaj vedno izrecno govorimo o moških in ženskah, ki so na tej poti, da postanejo fuli zavestni, popolnoma zavedajoči se, kaj se dogaja. Torej, dajte si pogledati na www.berem.si.com, ne www.berem.damjanabakric.com. Ta zadnji članek je, kako se moški in ženska razvijata skozi moško in žensko energijo, skozi tri različne faze odnosov. Na tem mestu zdaj ta kanal, mi smo že med drugo in tretjo fazo. Če ste vi v prvi, tega še ne boste razumeli. A ne? Pač tam smo. Bom prepela članek od spodi. Ej, pa koliko sem smotana. Prepela vam bom članek od spodi, pa boste vedeli, o čem govorim. Mi smo zdaj tisti, smo med drugo in tretjo. Jaz še nisem čisto tretji, priznam. Ker me meče v drugo, ker delujem še kdaj z obrampa. 10-15 minut sem žalostno užaljena, pa prijem k sebi pa rečem, ej, daj postav to tako pa tako. Ne? Tako da ja. Vse to stoji, ne? Vam bom odspod dala članka, ne? Da boste videli, o čem govorimo. Ne? No in zato se to zgodi. Zato se vam, dragi moški, ženska zapre in ona polka se zapre, vam ne žari več. Ona je zagrenjena toga, rata vam grda, siti stojo, najraj bi jo zamenjali s kakšno drugo, ne? Ker je taka. Ampak dejte, moški, prej na to naredite to norost, to neumnost, ko z vsako drugo vam bo isto, dejte pogledati v bistvu, a ste vi v moškem stebru? A ste vi integriteta? A vi stojite za svojimi dejanji, ne? Ker integriteta pomeni, da moja dejanja so v skladu z mojimi besedami in čustvi, ne? In svojo, a ste zavestni, a ste prisotni ob ženski, ne? A ste prisotni ali vam gre njeno govorjenje na živce? Če vam gre na živce, ste vi še krepko na začetku med prvo ali pa drugo fazo. Poglejte si ta članek, no, da boste videli, o čem govorim. In v bistvu, te stvari sploh niso tako težke. A ne? Sam zavreč moramo te svoje obrambe, delovanja, zran iz ego, a ne? To je pa odvisno, na kateri stopni zavedanja smo. A ne? Že, predvsem pa moramo znati komunicirati. Tu, če se sreča ta sila razvita moški in ženska, ki sta oba dva med drugo in tretjo fazo, spet pogledajte si članek od spodi, ali pa tako, ko mi je danes napisal na Facebooku, morata se srečati, s tem se jaz strinjam, dva ista norca, ki sta njune kompatibilnosti v bistvu njune disfunkcionalnosti, rane z otroštva kompatibilne. A ne? Moraš biti kompatibilen v svoji norosti. A ne? Jaz sem nedaleč nazaj, pol leta, eno leto nazaj sem mislila isto. Samo to moraš najdeti, pa bo šlo. Ni res. Tudi, če se dva taka norca kompatibilna najdeta, ne bo šlo, če ne znata komunicirati. Če ne znata postavljati meja napram drugim in če ne znata komunicirati med sabo. Če se ne znata pogovarjati. Torej je komunikacija osnova. Vidim te, slišim te, znam poslušati, a ne, ja, in znam govoriti, znam komunicirati. Znam komunicirati, a ne, 80% je način komunikacije. Ja, 80%. Vi lahko pravilne stvari, ki bi jih ta oseba, vaš partner, slišal, lahko govorite na totalno napačen način in se bo on zaprl in ne bo slišal, pa so lahko vaše besede nekaj najboljšega na svetu. Ampak če jih ne znamo povedati svojemu partnerju, tudi treba je izbrati pomemben trenutek, bomo dosegali samo kontraefekt. Zato gre. Zdaj pa tako. Ne tukaj končam. Zato ženske znorimo, zato gremo v moško energijo. In kaj posledično se zgodi, ne? Ko vidimo, da moški ne zna voditi odnosa, gremo mi začeti voditi odnos, kar je pa itak narobe. In danes jaz to zavračam in povem, ej, jaz ne bom vodila tega odnosa, ti ga boš, jaz sem tukaj, da ti dam smernice, ampak ti boš, on se itak strinja, ne? In potem iščeva ta modus operandi in ful, ni lahko, ne? Ni lahko, vedno si, lahko si na meji, ne? Ni lahko. Še posebej, kad smo nad 40, kad smo ful, a ne, kad se ful teži prilagajamo. Stvari niso simple. Odnosi so ena z, a, j, e, b,
A, stvar, so. Ne? Ampak, lej, ne. Poanta je, da prijemo do tega, da rešujeva težave in da se jih naučiva z lahkoto rešvati. Ampak vedno je pogoj, da greva skozi bolečino. In če ste še na tej fazi, da bežite od bolečine, nikamor ne bomo prišli, ne? Če smo na tej fazi, dajmo govoriti, da smo vsi na tem istem, ne? Če smo na tej fazi, da hočemo zbežati od bolečine, ne bomo rešili nič. Nič ne bomo rešili. Treba je tno to bolečino. Takrat, ko bi nares bežala, mogoče kar prekinila odnos, takrat je treba ustrajati, če seveda ne gre za toksično vzorce, ki naj izbijajo. Ne? Če še vedno več dobrega in, veste, njega boljšega, ker rešva eno težavo, ker potem se poveževa. Ful bolj se poveževa na še več ravneh in ljubezen spet teče med nama, spet jo čutva. In takrat občutite to, a ne, kada ta med teče, ta prav med, ne, ali pa občutite celo to, da ste se na novo zaljubili. Ne. To je to. In to je tist, kar je res vreden. Ne. In ta proces v odnosu bo večno trajal. Ne. Midva ne bova nikoli prišla do tega cilja. Ne. Ker cilji so vsakič znova postavljajo. Bolj, ko napredujeva, višji so te cilji. Ne. Pomembna je pot. To je to. Mir, ljubezen, zdravje. Rada vas imam. Če vas moje vsebine navdihujejo, od spodaj imate link, mi lahko kupite 1, 2, 3 kave ali pa postanete moj član za kolikor evrov na mesec želite. Jaz bom vesela te izmenjave, lahko delite te videe in tako naprej. Vse skupaj vas vabam. 27. maja imamo dogodek Srečaj me za take ljudi, ki delajo, ki so med drugo in tretjo fazo, od spodaj člank. Za ljudi, ki se hočete razvijati v odnosih za vse samske. Imamo tudi srčne debate, te so 26. v petek, en dan prej. Lahko se prijavite, preberite si ta članek spodaj, ker vam bo mrsikaj dal vedeti. Ene ljudi je totalno razveselil, ker so se, ful veliko ljudi se je not najdel. Ker fore je o tema, ne, dala sem na papir tisto, ker je noro težko v bistvu povedati, kaj se dogaja. Ena na ena pogovori od spodaj, mi pišite, vse imate na linku, ki sem zdaj skrajšala to. Samo en link je za vse te stvari in to je link 3. / Damjana Bakric. To je to. Na link 3 greste, boste za vse najdel, za vse dogodke, a ne? Moj mail je pa info@damjanabakric.com. Če me pa želite podpreti, pa tako, kot sem rekla, coffee.com je pa prvi link, a ne? Se te videli. Zdaj sem ful to skrajšala, da je bistveno lažje, a ne? Pritisnete na mor več zraven videa ali pod video, zdaj ne vem več, kje je to. To je to. Jaz vas imam rada. Majte se radi, se vidimo kmalo. Dajte mi kakšen feedback, komentarje. Čau. Pa.